放了要被吃。 Aha, sema. Samo. 4, 3, 2, 1, tam. 1. In cela stopnička, kako imaš? To, podobno, kaj je to, je malo tako. To prav to ni za me. Prepričam se to. To še, to več ne pomeni, če imaš moči, veš? Če imaš noga. Ja. To je vidi, čisto natura, samo ne zmaguje. Ja. Neki bolj za to. Naj je letal. Pa se merjenje začne. No, dovolj 5 bo. A ja.
Окей, спусть.
Колко е ще? Има 300 км. Ojej.
Bravo.
посмотрим. Ah.